hiter življenjski tempo, vedno večja uporaba spletnih aplikacij in mobilnih spletnih strani prispeva k temu, da se vedno večje število naših strank odloča za lastno rezervacijo servisnega termina, kar na naših domačih spletnih strani, no saj prinaša kar nekaj prednosti. Glavna prednost je, da za rezervacijo termina odpade telefonski klic v poslovalnico, ampak se lahko kar sami naročite na servis vozila 24 ur na dan in vse dni v tednu. Drugič, možnost izbire svojega servisnega svetovalca, kateremu najbolj zaupate svoje vozilo, ter izbira nadomestne mobilnosti za čas, ko je vaše vozilo pri nas na servisu. Izbira celotne ponudbe servisnih storitev, od menjave olja, pregleda zavornega sistema, menjave zobate Garmina, pa tja do skladiščenja vaših pneumatik. No, v primeru poškodbe vozila pa se lahko brez obiska pri vaši zavarovalnici naročite na termin prijave škode. V zadnjem koraku pa le potrdite rezervacijo in na vaš elektronski naslov boste prejeli potrditev vašega termina. Vabimo tudi vas, da obiščete naše domače spletne strani in izkoristite preprostnost in enostavnost spletne rezervacije za vaš naslednji servisni obisk.